Spoštovane dame in gospodje, tukaj na templu Valhala se vidi, da v središču idealnega kraljuje ženska. Pričnimo se tega čim prej zavedati in zgenerirajmo nazaj kulturo, ki je zdravorazumska in ki ne uničuje sveta. Se pravi, ideja, ideal. Več o tem v enem daljšem videu, ki ga bom naložil po noči.